Gremo v kino. Lep pozdrav naši tedenski filmski oddaji. Kateri so odmevni kralji in kraljice letošnjega Lifa? Kateri so izstopajoči filmi perspektiv? In kako se v festivalu umeščata gosta današnje oddaje, Hanna Slak in Janez Burger, z novima filmoma Niti besede in opazovanje? Govorili pa bomo tudi o sekciji Ekstravaganca, ampak najprej k perspektivovcem in možnim kandidatom za vodomca. Lif je poseben prav po tekmovalni sekciji Perspektive. Zanjo programski direktor Simon Popek vsako leto izbere približno 10 prvencev ali drugih filmov obetavnih režiserjev in režiserk z vsega sveta. Letos iz Španije, Gruzije, Irske, Združenih držav Amerike, Grčije, Mehike, Madžarske in Nemčije. Urban Tarman je k pogovoru povabil režiserja dveh drznejših in eksperimentalnih filmov letošnjih perspektiv. Loisa Patinja, režiserja Samsare, in Andrewa Lega, režiserja Lole. Celovečerni prvenec irskega režiserja Andrewa Lega je drzna raziskava forme dokumentarnega filma, tako imenovanih najdenih domačih posnetkov in arhivskega gradiva, s katerimi zgradi svoj poseben domišljijski svet. Lola je izmišljeni dokumentarni film oziroma mokumentarec. Sestri Tomasina, Emma Appleton in Marta, Stephanie Martini, od očeta podedujeta nekakšen časovni stroj, imenujeta ga Lola, s katerim v Veliki Britaniji v začetku 40-ih let prejšnjega stoletja prestrezata radijske in televizijske signale iz prihodnosti. In tako ujameta glasbo in novice iz povojnega časa. V filmu Lola me je zanimala povojna popularna in rock glasba, ki bi porušila predstave o svobodi, kot so veljale v predvojni konzervativni družbi v Veliki Britaniji in najbrž tudi v Združenih državah Amerike. Povojna glasba je namreč zabrisala razredne ločnice. The Beatles so bili skupina iz delavskega razreda, ki je v 60-ih letih prebila tradicionalne ločnice predvojnih družbenih razredov, ki so bili pod vplivom bogatejših razredov. Verjamem namreč, da je glasba zmožna porušiti ograje in meje. So certainly, yeah, music did kind of knock down fences. Tomasina in Marta prestrežeta glasbo Davida Bowieja in zasedbe The Kinks. Toda s prihodom druge svetovne vojne in vstopom Velike Britanije na bojišče se odločita časovni stroj uporabiti kot orožje. S posredovanjem novic iz prihodnosti želita pomagati vojski in preprečiti pohod nacizma po stari celini in na britanska tla. Misija tragično spodleti. Pogled v prihodnost povzroči usodno napako pri vojaški strategiji. Civilne žrtve in spor z Združenimi državami Amerike, ki preusmeri potek druge svetovne vojne na tanko v grozovito smer, ki so jo želeli preprečiti. Nacifašizem prevlada in Velika Britanija sklene pakt s Hitlerjem. Nekaj se je očitno zalomilo pri uporabi časovnega stroja, sprva zabavne igrače sester. Podobno, a v obratni smeri, je zgodovino revidiral že Quentin Tarantino v Neslavnih barabah. Tarantinov film mi je zelo ljub. Je fantazijski film, preigrava fantazijski scenarij, ko zagori kino in z njim Hitler. V mojem filmu revizija zgodovine postane tragedija z lahkomiselnim vedenjem sester. Problem se skriva v sestrah. Ena časovni stroj vidi kot okno v pester glasbeni svet prihodnosti, druga kot orožje v vojni. Njuna napaka je, da stroj skupaj z vojsko uporabijo kot orožje. Hkrati sta bili lahkomiselni in sta pred svojim časom peli glasbo iz prihodnosti. Nista razmišljali o nepredvidenih posledicah tega početja na časovno-prostorsko kontinuiteto. Glavni problem pa je v tem, da je časovni stroj postal orožje. Lahko bi ga uporabili za kaj drugega. Andrew Legg je film posnel 16 in 35 mm kamerami iz 30-ih let prejšnjega stoletja. Na 16 mm trak je snemal tudi španski režiser Luis Patinjo. Njegova Samsara je meditacija o reinkarnaciji duše. Duša potuje med Laosom in Zanzibarjem, iz telesa budistične ženske v dušo koze na obali Zanzibarja.
Režiser si je zamislil trodelno strukturo filma in umestni 15-minutni prizor, v katerem povabi gledalce, da zaprejo oči in tako doživijo zvoke in stroboskopske barve med prehodom duše iz enega stanja v drugega. Luis Patinjo. Death somehow is a mystery or it has been a mystery or... Smrt je misterij, je nekaj skrivnostnega, če verjamemo, da našo dušo ali um čaka življenje po njej. Z zgodovinskega in antropološkega vidika me je zanimalo, kako različne kulture ponujajo odgovor na vprašanje, kaj se z našo dušo zgodi po smrti. Samsara se dotakne tudi globalizacije in pokaže, kako je oslabila kulturno raznolikost. S filmom sem hotel pokazati, da obstajajo drugačni načini življenja onkraj zahodne kulture. V Galiciji, kjer sem doma, živimo skupaj s smrtjo, ne otepamo se je, prisotna je v nas, v pokrajini. Ko sem odkril tibetansko knjigo mrtvih in kako natančno in kronološko dan za dnem opisuje zvoke in podobe, ki jih duša doživi po smrti, me je očarala moč domišljije, ki jo predstavi omenjena knjiga. Idejo tibetanske knjige mrtvih sem v samsari raziskal s filmskim jezikom, tako da del filma doživimo z zaprtimi očmi. Samsara in Lola sta dva izmed bolj drznih in eksperimentalnih filmov med desetimi, ki se potegujejo za vodomca. Kateri bo najbolj navdušil mednarodno žirijo, bomo izvedeli na sklepni Lifovi slovesnosti v soboto zvečer. Lasi. Kannst du dich erinnern, was passiert ist? Ein Unfall. Sie wissen bestimmt, dass wir in der Schule Schwierigkeiten haben. V sekciji predpremiere, ki na Lif prinaša najbolj pričakovane filme, je bil prikazan tudi novi četrti celovečerec Hane Slak, Niti besede. Intimna drama o odnosu med materjo in sinom, ki je svetovno premiero doživela septembra v tekmovalnem programu festivala v Torontu, nadaljuje režiserkino raziskovanje soočanja z nasiljem, postavljena pa je v atmosfero dramatične glasbe in narave. Iza Pevec. Kaj se zgodi, če se po travmatičnem dogodku ne začnemo pogovarjati, ampak se zapremo vase? Če o težki temi, nasilju v bližini, ne spregovorimo niti besede, kot svoji mami Nini učita najstnik Lars v filmu s tem naslovom. Že v prvih prizorih je odtojenost med njima očitna. Ko pa se po sinovi nesreči za nekaj dni umakneta v hišo na otoku, pa neizgovorjeno in nepredelane travme vodijo vse večje konflikte med njima. Mama dirigentka je obremenjena z zamujenimi vajami za bližajoči se koncert in se ne zna približati vse bolj razdražljivemu sinu. Kaj se torej zgodi, če ljudje niso zmožni pogovora? Ampak se zapremo v neko lastno opazovanje, sumničavost, paranojo, demonizacijo drugega in se odpravimo na neko pot nesporazumov. Ja, in kako to lahko pripelje do tega, da se obe strani znajdeta v totalno ekstremnih pozicijah, za katere si sploh niste mogli predstavljati, da lahko tako daleč pride. Ne? Tako je po govoru z Nino Zagoričnik razmišljala režiserka, ki pravi, da je temo soočanja z nasiljem nekoliko drugače, obravnavala že v svojem filmu Rudar o odkritju posmrtnih ostankov tisočih žrtev po drugi svetovni vojni. Jaz mislim, da se jaz v vseh mojih filmih v principu na različne načine in z različnih zornih kotov ukvarjam z posledicami nasilja. Nasilje samo me sploh ne zanima, sploh prikazovanje nasilja. Moj fokus ni na prvih teh, kot se reče, survivors, ne, torej ljudeh, ki so preživeli nasilni dogodek. Zanima me, kako je nek nasilni dogodek vpliva na ljudi, ki mogoče niso neposredno upleteni, ki mogoče niso neposredno doživeli tega nasilnega dogodka, ampak vse eno, da nek način so neka vrsta kolateralna škoda, dobijo neko rano in kako je možno to ubesediti in zdraviti. Tudi zamisel za film Niti besede je črpala iz resničnega dogodka. Novice o umorjeni učenki v njihovi soseski. Ob tem pa se je spraševala, kako nasilje čustveno procesirajo otroci, ki v njem berejo. Režiserka sicer že od leta 2007 živi v Nemčiji, ki je tudi nosilka koprodukcije, v kateri sta sodelovali še Francija in Slovenija. Programski direktor Lifa Simon Popek to pozdravlja kot uspeh. In je uspelo posneti film v nemški produkciji, v nemškem jeziku. To se zelo redko zgodi po slovenskih avtorjih. Ne. Mi smo ponovat nosilci teh koprodukcij. Ne. In
Ona je pa dejansko posnela in jo uspel posneti. Tukaj je slovenski delež manjšinski, ne? Eno izmed vlog je tako odigral Marko Mandić, obremenjena in pogovora nezmožna mamo in sina pa odlično interpretirata nemška igralca Jona Levin Nikolaj in Maren Egert. Če prepad med mamo in sinom čutimo v napetosti neizrečenega, pa se teža tihih obsodb in napačnih predvidevanj, polno utelesi v dramatični glasbi, naravi in vremenu. Pečin polni obali in neizprosni zimski nevihti. Glasba, narava in pač ta odnos med tema dvema človekoma. In to je nek trikotnik, v katerem se vedno spletajo nove vezi, torej vez med glasbo in tem odnosom in dinamiko tega odnosa in dinamiko glasbe, vez med tem odnosom in naravo in dinamiko, ki se dogaja v naravi in dinamiko, ki se dogaja v odnosu in pa vez med naravo in glasbo in dinamiko v glasbi in dinamiko v pokrajini. Torej, to so neke vrste trije temeljni kamni ali pa tri neke točke, med katerimi se dogaja ta napetost tega filma. Želela sem, da se Malerjeva peta simfonija z vsemi čustvi prelije v film, še pravi Hanna Slak, ki se ji zdi njegova glasba blizu naravi. Te prepadi, te klifi, ta morje, ki je vsak trenutek drugačno, ta ocean, ki je neskončen in večen, je ta neka podobna poetika, dinamika, nek občutek v tej pokrajini. To je tudi nekaj, kar obstaja v Malerjevi glasbi, da je po eni strani ta glasba ima neko veličino, neko pompoznost tudi recimo, ampak po drugi strani je zelo ranljiva, ostaja zelo človeška. Ne? Torej ima neko monumentalno pompoznost, ampak na tej monumentalni pompoznosti je hkrati neka zelo senzibilna človeška toplina, bolečina, ja, nekaj zelo spreminjajočega se tudi. Pri ustvarjanju sta sodelovala slovenska dirigentka Živa Ploj-Peršuh in snemalec zvoka Grega Švabič. Glasbo za film pa je po navdihu Malerjeve simfonije ustvarila skladateljica Amélie Legrand. Če se Maler sooča s fazami žalovanja od obupa, norosti, jeze in sprejemanja, se tudi upodobljeni odnos med mamo in sinom razvije od neprijetne distance in eskalirane jeze k razjasnitvi in razrešitvi, ob kateri je olajšan tudi gledalec. Halo, gospod, se slišmo? A ste v sorodu? Ne, mi smo ga animirali, pa sem pa šla pogledat, kako je. V sekciji predpremier 34. Lifa je tudi nov 82-minutni triler Opazovanje Janeza Burgerja. V svojem šestem igranem celovečercu odpira žgočo temo naše osebne odgovornosti pri uporabi družbenih omrežij, ogrejevanja od tujih problemov in pomankanje empatije. Na letošnjem festivalu slovenskega filma je Opazovanje prejelo Vesni za najboljšo scenografijo in najboljši zvok, Vesna za najboljšo glavno žensko vlogo pa je šla v roke Diani Kolenc. Ta igra 27-letno reševalko Laro, ki si v času službenega odmora na Facebooku ogleda video prenos brutalnega pretepanja mladega fanta Kristjana na ulicah Ljubljane. Ne odreagira, tako kot tudi tisoči drugih ne, ki so spremljali dogajanje po spletu. Se pa na kraju tega dogodka v kratkem znajde z reševalno ekipo. Žiga Bratoš. Je vse, kar vidimo na videoposnetkih, res? Ali prav nasprotno. Skoraj 20 tisoč ljudi si je na spletu ogledalo grozovito nasilje, a ni nihče poklical policije. Bi si morali vprašanje zastaviti drugače, in sicer ali je nemara dejstvo, da so posnetki na spletu pogosto zaigrani, izgovor, da se na njih ne odzovemo, ne prijavimo, ne pomagamo, smo apatični. Preseneča me ta neodzivnost, ker imam sicer drugačne izkušnje v Sloveniji. Poglejte, kako solidarno smo reagirali ob poplavah, pravi režiser Janez Burger. Zanje zdaj je ključno vprašanje. Kakšna je razpoka med nami, ki smo prisotni v realnem času in prostoru in tem, kar gledamo na družbenih omrežjih, čeprav je to uživo. Ker če gledamo na primer tekmo uživo, nam je jasno, tist trenutek, ko nekdo zmaga, da je zmagal. Mislim, jaz bi bolj pričakoval, da če se de facto soočimo s fizičnim nasiljem, ne, da imamo večji razlog za strah. Jaz ob dveh ponoči v svoji posli, ker preverjam Facebook, mene ne bo noben ubil zaradi tega, ker to gledam. Ne. Poleg tega, to ni slovenski problem, ne. To je globalni problem.
Mi imamo množično posilstvo v bistvu v Španiji, ko ljudje ob 2 popovdan ne pomagajo, ampak snemajo. Prejšnji teden se je zgodilo, naprimer, v Angliji, ko je nekdo padel v vodo in so ljudje ga snemali na mesto, da bi ga ven potegnali. Na srečo, on si utapljal, na srečo sta prišla 2 policaja in sta ga ven spravila, ljudje so delali selfie. Film Opazovanje ni prizanesljiv. Takoj udari po glavi, nato malce spusti, si vzame nekaj časa za ogrevanje, potem pa zgrabi za vrat in duši do konca. Ves čas pa je prav nesramno tesnoben in sproža nenehen nelagoden občutek, da bo vsak čas nekaj počilo kot prenapeta struna. Pretepeni Kristjan je v umetni komi, a reševalka Lara začne dobivati nove videoposnetke z njegovega Facebook profila. Na njih so neznanci, ki brezbrižno opazujejo pretepanje in ti potem v različnih okoliščinah umrejo. Začne se nerazložljiv vrtinec v slogu, kdo bo naslednji. Lih to me je zanimalo, ne? Glede na to, da smo mi popolnoma varni, ko to gledamo. Ne? Kaj bi se zgodil, če nas ta stvar napade, v bistvu v naši intimi? Kaj, če nas ta krivda, ki jo imamo, udari nazaj? Kaj, če nas slaba vest začne ogrožati? To je pač fikcija, kar se mi je zdelo, ampak sproža to vprašanje. Je Lara soodgovorna. Zanimiva je dvojnost vlog. Pomagala je v vlogi reševalke, v vlogi osebe na družbenem omrežju pa ni naredila nič. Diana Kolenc je za Laro na Festivalu slovenskega filma prejela Vesno za najboljšo glavno žensko vlogo. Žirija je med drugim utemeljila, da je njen izraz ponotranjen, diskreten, preprost in fokusiran. Z minimalnimi reakcijami uspe prikazati širok diapazon pomenov. Tudi ko ni v prvem planu, je njena telesna govorica prezentna, lahko bi rekli, da s filmom biva. Njena interpretacija se popolnoma zlije s stilom in žanrom. Vloga Lara meni ogromno pomeni. Mi smo skupaj z režiserjem in soigralci ustvarjali več mesecev, večino tega sploh ne skozi scenarij, ampak skozi improvizacije iz njenega življenja, ki se ji zgodi, preden se film sploh začne. Vsak delček Lare sem poznala in sem točno vedela, kaj razmišlja in kaj doživlja. Imam pa zgodbo s priprav, namreč šla sem se 2 peljati s pravimi reševalci. In enkrat od tega sem prisotovala reanimaciji, ki žal ni bila uspešna. In ta prvotni šok srečenja s smrtjo se je sprobrnil eno najlepših izkušenj mojega življenja. Zato, ker reševalci se s tem spopadajo vsak dan in so mi smrt prikazali kot nekaj najbolj normalnega, najbolj življenjskega. Šesti celovečerec Janeza Burgerja, v katerem igrajo tudi Vladimir Vlaškalič, Benjamin Krnetič, Nataša Kesar, Jure Henigman in drugi, je nastal v produkciji Hiše Stara Gara ter v mednarodni koprodukciji Slovenije, Hrvaške, Italije in Severne Makedonije. V teh dneh je gostoval na 27. mednarodnem filmskem festivalu PEF v Estoniji, v sekciji predpremiere pa je tudi del Ljubljanskega filmskega festivala. Upajmo, da bo film Opazovanje pripomogel vsaj k razmisleku o naši pasivnosti, ki se je, kot zapišejo v napovedniku, niti ne zavedamo, vendar nas počasi razjeda od znotraj in nas tako razčloveči. Torej, če je na spletu, še ne pomeni, da ni res. Sekcija Kralji in kraljice je namenjena uveljavljenim avtorjem in avtoricam ali kar ikonam svetovnega filma. V njej so Igorja Harba letos med drugim pritegnili 3 naslovi. Interesno območje, film o holokaustu Jonathana Glazerja, knjiga rešitev Mišela Gondrija, autobiografski portret ekscentričnega filmskega režiserja in Prehodi, zgodba o ljubezenskem trikotniku Ajre Seksa. Poslušajmo. Letos kategorija Kralji in kraljice ni povsem upravičila svojega imena, saj je vključevala samo filme režiserjev, ki pa so pokazali veličastne filme. Čeprav se pogosto zgodi, da na redni kinospored ne pridajo niti vsi filmi iz kategorije predpremiere, pa je letos že napovedanih tudi več filmov iz sekcije Kralji in kraljice. Prvi, ki prihaja na spored že decembra in je v več pogledih najprivlačnejši v naboru, je v Pariz postavljena romantična drama Prehodi, ki jo je posnel ameriški režiser Ira Sachs.
Zgodba govori o režiserju Tomasu, ki ga odlično upodobi nemški igralec Franz Rogowski. Ta je v stabilnem razmerju s svojim možem Martinom, a se na zabavi po koncu snemanja zbliža z mlado parižanko Agat. Neodločen in vedno osredotočen le na takojšnjo zadovolitev svojih potreb, Tomas tako obema ljubimcema povzroča čustvene nočne more, sebe pa ves čas predstavlja kot žrtev. Film tako predstavi portret umetnika kot narcisoidnega otročaja in se povsem izogne poveličevanju kakršnekoli tenkočutne genialnosti, kot ta izvaja vse bolj histerična dejanja. Film Mišela Gondrija, knjiga rešitev, prikaže nenavadno podobno temo, a predstavljeno iz povsem druge perspektive. Tudi tukaj je protagonist režiser, ki med končevanjem filma drsi v blaznost in se pri tem znaša nad bližnjimi. Ključna razlika je v tem, da knjiga rešitev že takoj na začetku poudari, da je to film o boju z duševnimi težavami, konkretno z bipolarno motnjo. Film namreč delno temelji na Gondrijevih izkušnjah med snemanjem filma Mood Indigo, vendar jih nadgradi s svojim značilnim nadrealizmom in tako v tragično zgodbo unese veliko humorja. Podobno kot Tomas v prehodih je tudi Mark v knjigi rešitev sebičen, nestanoviten in brezobziren v poskusu doseganja svojih ciljev. Gondri pa v nasprotju s seksom svojega protagonista prikaže kot človeka, ki ga je mogoče odrešiti in, kot se spodobi za avtorja Večnega sonca, brezmadežnega uma, ene najbolj brezčasnih romanc, je odrešitev seveda ljubezen. Po drugi strani te ni niti malo v filmu interesno območje, pri katerem se je uveljavila oznaka grozljivka leta. Film angleškega režiserja Jonathana Glazerja namreč prikazuje življenje družine Rudolfa Hösa, poveljnika Auschwitza. Pri tem niti za trenutek ne vidimo notranjosti koncentracijskega taborišča, saj je večina dogajanja postavljena v skoraj idilično in z vso skrbnostjo opremljeno družinsko hišo tik ob njegovi ograji. Večina filma je osredotočena na Hösovo ženo Hedvig, ki jo igra izjemna Sandra Hüller. Ta s trdo roko vodi gospodinstvo in ignorira vse, kar se dogaja onkraj zidu. V tem ni edina, saj vidimo, da tudi druge žene oficirjev lepo shajajo v kraju in se imajo za pionirke vzhodne ekspanzije. Ravnovesje poruši prihod njene matere, ki je sicer navdušena nad hčerkinim usponom po družbeni lestvici, a jo prežene realnost nenehnih krikov, strelov, udarcev in drugih sledi mučenja. Film je dozdevno priredba istoimenskega romana Martina Amisa, vendar Glazer zgodbo znatno spremeni in odločno izpostavi hladnokrvno zmožnost človeka, da sodeluje v genocidu. Pri tem še posebej izstopa redek prikaz upora, ki je posnet v stresno nadrealističnih podobah, s čimer poudari, kako težko se je upreti kolektivnemu duhu nečloveškosti in banalnosti zla. Za konec pa še pogled v sekcijo Ekstravaganca, tako imenovani polnočni kino, ki na ogled postavlja vsebinsko, formalno in žanrsko najbolj raznovrstne, izstopajoče in nevsegdanje celovečerce Lifa. V njej so se poleg klaustrofobičnega francoskega Stolpa in brezkompromisnega finskega Sisuja, ki sta bila podrobneje predstavljena v prejšnji oddaji, znašli še trije filmski posebneži – japonska Kubi in Krvne prijateljice – ter najbolj ekstravaganten in sodeč po polnih dvoranah tudi najtežje pričakovan Dali. Ne, to ni napaka, ime slavnega slikarja je tudi v izvirnem naslovu filma zapisan s šestimi aji. Film pa je posnel francoski ustvarjalec Quentin Dupieux. Gaja Pešel. Takeshi Kitano, režiser, scenarist, igralec in eden vodilnih ustvarjalcev sodobnega japonskega filma sploh, se po nekaj letih vrača na Lifova filmska platna s precej krvavo in nazorno samurajsko zgodbo Kubi, kar v ohlapnem prevodu pomeni glava, v kateri se prepletajo izdaja, ljubezen, maščevanje in boj za oblast.
Idejo za nekaj več kot dvouren epski spektakel, ki mu je zaradi preveliko dogajanja in številnih vojščakov ponekod kar težko slediti in ugotoviti, kdo je v tistem trenutku na čigavi strani, je Kitano črpal iz resnične ustaje konec 16. stoletja. Pri tem je, kot pravi sam, uporabil domišljijo in tako sestavil povsem samosvojo, intenzivno ter sem ter tja tudi duhovito samurajsko akcijado, ki temelji na spletkah, okrutnih borbah in homoseksualnih razmerjih. Podobno intenziven, čeprav vsebinsko seveda povsem drugačen, je film Krvne prijateljice, igrana priredba japonske anime serije. Fantazijska komedija spremlja skupinico deklet obsedenih z darovanjem krvi, ki nekega lepega dne naletijo na čisto pravo vampirko iz Transilvanije, no skoraj čisto pravo, saj Maji Vlad ni zares sposobna ubijati ljudi in zato večino časa strada, kar je seveda odličen izziv za zagrete članice samooklicanega krvodajalskega krožka. Japonski režiser in scenarist Mamoru Oshii stavi predvsem na zelo veliko vzklikanja, poskakovanja in obrazne izraznosti v anime slogu, kar pa v kombinaciji z vsemi mogočimi vampirskimi klišeji nekako ne prepriča popolnoma. Tudi Dali, nedvomno najekstravagantnejši med letošnjimi ekstravagantneži, kljub izvrstnemu poigravanju z ekscentrično osebnostjo enega največjih in najpomembnejših nadrealističnih slikarjev Salvadorja Dalija, ni čisto do konca izkoriščena priložnost. Francoski filmski samouk in že kar dobri znanec Lifovega občinstva Quentin Dupieux, znan predvsem po svojih povsem samosvojih filmskih pristopih, ki mejijo na absurd, ni želel posneti klasičnega portreta velikega umetnika, ampak je poskušal ujeti njegovo izmuzljivost, kar je seveda svojevrstno protislovje, vnaprej obsojeno na delni neuspeh. Vseeno pa je Dali s svojo fantastično nadrealistično absurdnostjo in specifičnim humorjem prepričal ciljno občinstvo te najbolj svojevrstne Lifove programske sekcije. Filmska kritika je osrednji poudarek naše oddaje Gremo v kino. Redno in za več kot pol stoletja pa se je filmu v tem pogledu zapisal tudi Michel Simon, mednarodno uveljavljeni francoski filmski kritik in zgodovinar, ki se je poslovil v začetku tega tedna, so sporočili z Kanskega festivala, na katerem je bil Simon reden gost in poročevalec. Bil je urednik enega od dveh glavnih francoskih filmskih mesečnikov, revije Pozitiv. Ob tem je več kot 50 let za francoski javni radio France Inter pripravljal in vodil radijsko oddajo Le Masque et la Plume, oziroma Maska in pero. V oddaji so literarni, gledališki in filmski kritiki razpravljali o aktualnem filmskem dogajanju na pogosto humoren in celo malce nagajiv način. Filmoteka. Evropski filmi pogosto nastajajo v mednarodnih koprodukcijah. Države podpisnice k mednarodnim koprodukcijam zadnja 30 letja spodbuja Svet Evrope s konvencijo o filmski koprodukciji. Slovenski film je v mednarodno okolje močno vpet. Na Lifu, ki poteka še do konca tedna, si lahko gledate danes že omenjena slovenska koprodukcijska filma Opazovanje Janeza Burgerja in Niti besede Hannes Lack, v Filmoteki na spletni strani založbe kakovostnih programov pa tokrat izpostavljamo tri mednarodne koprodukcije. Družinski film na češkem delujočega režiserja Olma Omerzuja, Beso srbskega režiserja in scenarista Srđana Karanovića, v katerem igra Iva Kranc Bagola, in Circus Fantasticus, že omenjenega Janeza Burgerja, alegorični film o vojni brez enega samega vojaka, v katerem ne spregovorijo niti besede. To je bila oddaja Gremo v kino. Oblikovali smo jo Lidija Hartman, Renato Horvat, Tina Ogrin, Miha Juvan in Matej Juh. Poslušate jo lahko tudi na naši spletni strani ali jo poiščete v aplikaciji za podcaste. Lep pozdrav do prihodnjega tedna.